Kjet Mile Falče iz Miše Mitja. 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. To je 7. epizoda po 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu. Drugi dan sem na Škotskem. V tej epizodi bom obiskal otok Orkney. Preko Šrabsterja sem s trajektom odpotoval do mesta Stromness. Nato sem peš obiskal 2 kamnita kroga, Stones of Staines in Ring of Brodgar. Ob koncu dneva sem se vrnil nazaj na glavni britanski otok. Zbudil sem se v zaspano sončno jutro v Thursu. Odločil sem se, da se malo sprehodimo po obali do Šrabsterja, kjer odpluje trajekt za otok Orkney. Kot boste spoznali v naslednjih epizodah, ima Škotska veliko različnih tipov religij. Pa ne govorimo samo 2 ali 3, ampak čez 10. Vodička na Isle of Lewisu se je celo pošalila, da je cerkva več kot je prebivalcev. Ena od teh, na primer, je The Salvation Army, je ena od različic protestantskih cerkva na Škotskem. Prečudovito se je bilo sprehajati ob obali. Ob obali imajo prelepo kamnito klopco, kjer se lahko usedeš in uživaš ob pogledu na morje in na mesto Thurso. Bilo je res prelepo jutro. V oddaljenosti se lahko vidi otočje Orkney. Če pogledamo na tablo, je tu mesto Thurso, trajekt pa izpluje od tukajle. Ob sprehajanju ob obali sem šel tudi mimo kampa. V kampu je bilo veliko avtodomov, pa tudi kar nekaj šotorov. Kar nekaj šotorov je imelo zraven parkirano kolo. Začelo se je vkrcavanje na trajekt. Na 90-minutno dolgo pot sem odpotoval s trajektom družbe Northlink Ferries. Na trajektu sem si privoščil tudi zajtrk, za nazaj pa tudi kosilo. Otočje Orkney ima približno 70 otokov, od katerih je 20 naseljenih. Največji otok Mainland, na katerega potujem tudi jaz, ima površino 523 kvadratnih kilometrov, zaradi česar je 6. škotski otok in 10. največji otok na britanskem otočju. Največje naselje Orkneyja in tudi njegovo upravno središče je Kirkwall. Trenutno na otočju Orkney živi okoli 22 000 ljudi. Otoki so bili naseljeni že vsaj 8500 let nazaj. Prvotno so jih zasedla mezolitska in neolitska plemena, nato pa Pikti. Orkney je leta 875 kolonizirala in kasneje pripojila kraljevina Norveška. Leta 1472 je škotski parlament priključil ozemlje v kraljevino Škotsko, ker družina neveste Jamesa III. Ni plačala dote. Podnebje je razmeroma milo in tla izjemno rodovitna. Večina zemlje je obdelovalna, kmetijstvo pa je najpomembnejši gospodarski sektor.
Pomembni viri vetrne in morske energije postajajo vse pomembnejši. Količina električne energije, ki jo Orkney proizvede letno iz obnovljivih virov energije, presega njegovo povpraševanje. Orkney vsebuje nekaj najstarejših in najbolj ohranjenih neolitskih najdišč v Evropi. Orkney ima tudi obilico morskih in ptičjih divjih živali. Freddie Silva, ki je napisal kar nekaj knjig, eno od teh tudi Scotland's Hidden Sacred Past, je tudi eden od vodilnih raziskovalcev starodavnih civilizacij. Na Škotskem je posnel domačine v izgovarjanju njihovih besed. Te posnetke je poslal svojim prijateljem jezikoslovcem okrog sveta. Najbolj so bili zanimivi prevodi iz Armenije in Egipta. Če se spomnite 4. epizode, je območje sedanje Armenije bilo davno nazaj Skitija. Besedo Orkney bi lahko po armensko prevedli kot tesni kamni boga, najpomembnejši kamni boga ali to je zakon. Zanimivi prevodi, kaj ne? Le kaj se skriva na tem otoku? Vožnja s trajektom je hitro minila. Lepo je bilo opazovati otoke iz morja. Hitro smo se približevali glavnemu otoku na otočju Orkney. In prišli do drugega najbolj naseljenega naselja na Orkneyju, Stromness. Dolgoletno pristanišče Stromness ima približno 2190 prebivalcev. Staro mestno jedro je strjeno vzdolž značilne in vijugaste glavne ulice, obkrožene s hišami in trgovinami, zgrajenimi iz lokalnega kamna, z ozkimi pasovi in uličicami, ki se odcepijo od nje. Se tudi vam zdi, da se čuti vpliv vikingov? Odpravil sem se na 9-kilometrsko dolgo pot do 2 kamnitih krogov. Vreme je bilo izvrstno za hojo. Orkney ima veliko ohranjenih starodavnih najdišč. Jaz sem si ogledal Stones of Stenness in Ring of Brodgar. Stoječi kamni iz Stennessa so neolitski spomenik 8 km severovzhodno od Stromnessa, na celini Orkneyja. To je morda najstarejši kamniti krog na britanskem otočju. Spomeniki v osrčju neolitskega Orkneyja in Skara Brae oznanjajo zmagoslavje človeškega duha v zgodnjih obdobjih in na osamljenih krajih. Bili so približno sočasni z mastabami iz arhaičnega obdobja Egipta, iz 1. in 2. dinastije, opečnatimi templji v Sumeriji in prvimi mesti kulture Harappa v Indiji, ter stoletje ali dve prej kot zlata doba Kitajske. Nenavadno dobro za svoj zgodnji datum in z izjemno bogatimi ostanki dokazov so ta mesta viden simbol dosežkov zgodnjih ljudstev stran od tradicionalnih središč civilizacije. Stenness je edinstven in prikaz zgodnjih obrednih običajev ljudi, ki so svoje mrtve pokopavali v grobnicah, kot je Maes Howe, in živeli v naseljih, kot je Skara Brae. Stenness lahko po armensko prevedemo kot sedež obreda ali postaviti oznako. Po egiptovsko pa lahko pomeni prispeti na ugledno mesto, približate se kraju sveta oziroma odbora ali povezava konca kamnitega prestola. Monoliti oziroma kamni so tanke plošče, debele približno 30 cm, z ostro zaobljenimi vrhovi. Kamni, ki še stojijo, so visoki približno 5 metrov. Bili so prvotno elementi kamnitega kroga do 12 kamnov,
postavljenih v elipso s premerom približno 32 metrov. Zasnova kroga Stenes je edinstvena med podobnimi. Vsak monolit s ploščatim obrazom spominja na tablico s konico, namerno odrezano in nagnjeno. Ena je na primer pod kotom 40 stopinj, kot ezoterični simbol največje popolnosti, druga pa pod kotom 51 stopinj, kot naklon velike piramide. Do leta 1814 je stal ob obstoječih kamnih v Stenesu tudi Odinov kamen. Kdo je Odin? Odin je zelo čaščen bog v germanskem poganstvu in nordijski mitologiji. V nordijski mitologiji je bil celo glavni bog, opisan kot neizmerno moder, enooki starček. Ima Odin daleč najrazličnejše značilnosti od vseh bogov in ni samo božanstvo, ki ga je treba poklicati, ko se pripravlja vojna, ampak je tudi bog poezije, mrtvih in magije. Nekateri celo trdijo, da je Odin še vedno med nami, samo da si je zamenjal barvo iz zelene v rdečo, ter da si je spremenil ime v Božička. Odinov kamen, ki naj bi bil postavljen okoli 5000 let nazaj, je bil visok približno 2,5 metra in širok približno 1 meter. Monolit je imel luknjo v njem. Ta kamen je zavzemal posebno mesto v običajih, tradiciji in izročilu Orkneyjevega ljudstva. Leta 1814 je človek, ki je najel zemljišče, na katerem so stali kamni, priseljenec po imenu Mackay, izvedel napad na megalite Stenesa. Takrat so Odinov kamen ter krogi Stenesa in Brodgarja še vedno igrali pomembno vlogo v skupni Orkneyjevski tradiciji. Zaradi tega je veliko število ljudi redno obiskovalo starodavna najdišča. Mackay pravi, da je to uničevalo njegovo zemljo, zato se je odločil podreti kamne. Začel je z Odinovim kamnom, ki ga je uničil decembra 1814. Domačine so Mackayjeva dejanja tako razjezila, da so poskušali zažgati njegovo hišo in posest. Nato je na božični dan leta 1814 lokalni zgodovinar v Kirkwallu izvedel za Mackayjeve načrte in vključil zakon, ki je mu onemogočil podreti kamne. Do takrat pa je Mackay že podrl nekatere stoječe kamne v Stenesu. Iz Stenesa sem se odpravil proti Brodgarju in kaj ob sami poti najdem? Gnezdo laboda. Ringhof Brodgar ali Brodgarjev prstan je neolitski kamniti krog. Je največji kamniti krog na Škotskem, ki je skoraj popoln krog. Brodgar se z Everburyjem in Stonehengem uvršča med največja tovrstna mesta. Kamniti krog ima premer 104 metre in je tretji največji na britanskem otočju. Prstan je prvotno obsegal do 60 kamnov, od katerih jih je konec 20. stoletja ostalo le še 27. Najvišji kamni stojijo na jugu in zahodu obroča, vključno z kometnim kamnom na jugovzhodu. Kamni so postavljeni znotraj okroglega jarka, globokega do 3 metre, 9 metrov širokega in 380 metrov v obsegu. Po skandinavsko bi lahko Brodgar prevedli kot ograda mostu, armensko kot kamni za plesno pesem, ter egiptovsko kot bivališče ali svetišče boga sonca. Ja, prevodi ne razočarajo. Leta 1976 je Alexander Thom ob obisku Brodgarja dobil Evreko. Ugotovil je, da več kot 100 kamnitih krogov v Britaniji, vključno z Brodgarjem, so postavljeni v enaki merski enoti. Poimenoval jo je megalitski jard.
En megalitski jard je enako 2,72 britanskih čevljev ali 0,83 metra. In pazite sedaj, solarno leto na Zemlji traja 365,24 dni, lunarno leto traja 354,37 dni. Razlika med obema letoma je 10,87 dneva. En lunin cikel traja 29,53 dneva. Če to vrednost delimo z razliko med solarnim in lunarnim letom, dobimo vrednost 2,72. V sodobnem času številne države vodijo sončni koledar, ki poljubno določa leto na 12 mesecev. Dejansko pa je v letu 12,37 mesecev. Zato morajo koledarji, ki uporabljajo lunine mesece, ustaviti dodaten mesec približno vsakih 2,72 leta. Ta 2,72-letni cikel vrne lunine faze v isti letni čas. A ker 2,72 ni blizu celemu številu, je to le približno in več podobnih luninih faz v istem letnem času se pojavi po 8, 11 ali 19 letih. Enako vrednost 2,72 najdemo v razmerju površine tetraedra glede na kroglo, na sliki zgoraj desno. Če enega postavimo v drugega, se zgodi, da sta njuni površini v proporcionalnem razmerju 2,72. Enako razmerje najdemo pri opazovanju temelja organskega življenja, molekule vode, in to pod mikroskopom. Razdalja med vezmi atomov vodika in kisika, ki sestavljajo ta bistven element, meri natanko 2,72 angstroma, kar postavlja vprašanje, ali so neolitski arhitekti na to naleteli po naključju. Ali pa je bilo to naključje, kot tudi to, da so izbrali točno središče Brodgarjevega obroča na zemljepisni širini 59 stopinj. Nismo še končali z megalitskim jardom. Odločite se, koliko megalitskih jardov si želite v obsegu kroga. To številko delite z 2. S to številko v čevljih si narišite dolžino med A in B z vmesno točko D. Narišemo še točko C, kjer velja pravilo AC, AB in BC so enake dolžine. S tem dobimo enakostranični trikotnik. Iz točke D si preko točke C z šestilom narišemo krog. Obseg tega kroga je točno obseg kroga, ki ste določili na začetku. Zanimivo pa je tudi, da simbol Vesica Piscis, ki je poganski sveti simbol pred krščanstvom, tudi vsebuje megalitski jard. Ampak tu se zgodba ne konča. Megalitski jard se pojavi tudi v pi piramidi. Če naredimo enakostranični trikotnik z dolžino stranice 120 čevljev, na to spodnjo stranico razširimo na 60 megalitskih jardov. In ti skrajni točki povežemo z zgornjo točko enakostraničnega trikotnika. S tem dobimo spodnja dva kota 51,85 stopinje. Vam je ta kot kaj poznan? Če pogledate desno sliko, je na enak način zgrajena egiptovska piramida v Gizi. Piramido so zgradili po enakem principu in razmerju. Še več, če v ta trikotnik narišemo krog, če vzamemo levi primer, je spodnja stranica dolga 60 megalitskih jardov. S tem je obseg kroga 2x60, torej 120 megalitskih jardov. To razmerje niso samo uporabljali na Britanskem otočju, ampak tudi pri gradnji egiptovskih piramid. Kar je še najbolj zanimivo pa je to, da je megalitski jard popolnoma prilagojen razmerju 1:2,72 z britanskim čevljem. Ali to pomeni, da je človek, ki je zgradil Stonehenge, ga meril v čevljih? Na Brodgarju je bilo polno ljudi. Opazil sem potko, po kateri ni hodil nihče. Videl sem, da vodi do jezera in da je tam ena klopica.
Sedel sem se na to klopico in opazoval lepote Orkneya. Ste za eno zgodbo iz Orkneya? V zgodbi je naslov Selki žena. Selki je mitsko bitje, ki v vodi spominja na tjulnja, na kopnem pa prevzeme človeško podobo. Mož iz Westnessa se je nekega dne spustil na obalo, da bi nabral školjke za vabo za svoje trnke. Nenadoma se je v daljavi zaslišal smeh. Sledil je zvoku in videl, da gre za skupino selkijev, ki se je sončila na ravnem kamnu. Vedel je, da lahko nekateri tjulnji slečejo svojo kožo in postanejo ljudje. In lahko je videl njihove prazne kože, kako ležijo v bližini. Selki dekleta so bila lepa in mož si je zaželel eno pridobiti za svojo ženo. Tiho se je splazil proti kožam, preden bi stekli nazaj v morje, da bi dosegli kože. Selkije je zajela panika, hiteli so zgrabiti svoje kože in se potopiti v morje. Toda možu je eno kožo uspelo iztrgati in z njo je odšel domov. Slišal je vpitje za seboj in se obrnil. Tam je bila najlepša ženska, kar jih je kdaj videl. Rotila ga je, naj ji vrne tjulnjovo kožo, saj se brez nje ne more vrniti v morje. A jo je zavrnil. Morala je živeti z njim kot njegova žena. Par se je dobro razumel in rodila mu je 7 otrok, 4 fanti in 3 deklice. Vse tako ljubke kot njihova mati. Na kmetiji je šlo dobro in imeli so vse, kar so potrebovali. Toda v njej je bila žalost, saj je hrepenela po vrnitvi k svojim domačim v morje. Ure in ure je sedela in strmela v morje z omaknjenim pogledom v očeh in solze so ji tekle po licih. Nekega dne je mož odpeljal svoje 3 najstarejše sinove na ribolov. Žena Selki je poslala svoje ostale 3 otroke nabirat školjke za vabo. Njena najmlajša deklica je ostala doma, saj si je poškodovala nogo. Selki žena je začela pospravljati hišo, v resnici pa je iskala izgubljeno kožo. Njena punčka jo je vprašala, kaj išče. Njena mama je rekla, da išče lepo kožo, da bi deklici naredila par čevljev, da bi pomirila njeno bolečo nogo. Otrok se je nasmehnil in rekel, da ve, kje je skrita tjulnjova koža. Selki žena je prenehala s svojim početjem, zamrznjena zaradi te novice, in vprašala, kje je. Njena hči je povedala, da je njen oče, ko je nekega dne mislil, da spi, z vrha stene pod streho tik nad posteljo vzel čudovito srebrno kožo. Selki žena je tekla na mesto, kjer je bila ukradena koža, in vzela, kar je bilo njeno. S solzami v očeh je v slovo poljubila svojega otroka in stekla do obale. Od veselja si je potegnila kožo in se potopila v morje. K njej je priplaval velik tjulen samec in ljubeče sta se srečala, saj je bil njen Selki mož. Ravno takrat je zagledala moža in čoln njenih sinov, kako plujejo okoli rta. Zaplavala je proti njemu in dvignila kožo z obraza in rekla: Dobri človek zahoda, z Bogom od tebe, zelo si mi bil všeč, bil si dober do mene, a veliko bolj sem ljubila svojega morskega človeka. S tem si je pokrila obraz in oba tjulnja sta se potopila v globino in ju ni bilo več videti. Mož je do konca svojih dni preiskoval obalo in iskal svojo Selki ženo, vendar ni nikoli več videl njenega lepega obraza. Nato sem se vrnil nazaj na Brodgar. Ko sem prišel na Rinkov Brodgar, se je stemnilo, malo je začel pihati veter. Znotraj kamnitega kroga nismo smeli vstopiti. Naredil sem celoten krog okrog kamnitega kroga. Ko sem sklenil krog, je nad mano posijalo sonce in veter se je umiril. Z nasmeškom sem se poslovil od Brodgarja
ter se počasi odpravil nazaj v Stromness. Na večer zimskega solsticija 7300 let nazaj so se 3 zvezde prvič dvignile in sekale ozek lok nad otokom Haj za kratkih 30 minut, preden so zdrsele nazaj v hribe. In te 3 zvezde so bile iz Orionskega obroča. In pozicijo teh zvezd takrat prikazuje razmerje med Stenessom, Brodgarjem in Bukanom, ki ga sicer nisem obiskal. In če Stenes, Brodgar in Bukan prekrijemo s 3 Giza piramidami, dobimo enako razmerje postavitve. Kako je to pred 7000 leti bilo sploh mogoče? Na Orkneyu je polno starodavnih najdišč. Nekatere najdbe vodijo tudi do otoka Sardinije v Italiji. Orkney je res bogat za zgodovino. Na desni sliki vidimo orkneyski trikotnik, na belih pikah so najdišča, z oznako M so kupi oziroma grički, z oznako S vrhovi, ter z B železnodobne suhozidne votle strukture. Ko sem hodil nazaj proti Stromnessu, je zopet posijalo sonce. Koliko mislite, da je ovc na Škotskem? Na Škotskem je 5,5 milijona ljudi. Ovc je 15 milijonov. Ja, ljudje so v manjšini. Ko sem v Stromnessu čakal na trajekt, me je ogovoril domačin v škotski angleščini in iskreno povedano, da nisem razumel niti besedice. Kasneje sem ugotovil, da je pošiljal ljudi, ki so hoteli iti na en festival na drugo avtobusno postajo. Namreč avtobusna postaja, ki je bila čisto ob trajektu, ni bila prava. In jaz sem se odpravil nazaj do glavnega otoka v britanskem otočju. Nazaj smo spet šli mimo otoka Hoj. Užival sem ob pogledu na morje. In se vrnil nazaj na celino, v Highlandse. Ko sem se sprehajal nazaj proti hotelu, je trajekt spet odplul nazaj na otok Orkney. Vrnil sem se nazaj v Thurso in to je bilo konec dneva. V naslednji epizodi potujem do drugega otoka, Isle of Lewis. Se slišimo do naslednjič. Čiri!